Evo, dobil sem firtop, kapco in zdaj bomo pa počasi začeli, ne. Upam, da ne boš preveč hud šef. Čakaj na veček, midva pa šibava. Odlično te je to veš, odlično. Tole je vrhunsko, škoda, če si pomival kuhno toliko časa, da bo že mrzlo. Jaz sem prispel v Slovenija Eko Resort, kjer bova i šefetom pekla hamburgerje. Me že čaka tamle, tako da upam, da ne bo preveč strog do mene. On me bo namreč učil, tako da bomo videli, kako bo to šlo vse naprej. Evo, drugače pa čudovit Eko Resort in tamle že šefe zunaj, da gremo vprašati. Zdravo, šefe. Bomo? Ta prvo bom damo, veš. Aj, dobro boš dal. Dober dan. Zdravo, dobrodošla. Zdravo, šefe. Živja. Pozdravljeni. Bomo pekli. Mi smo pripravljeni, tako da vas čakamo. Za vas smo odprli resort in zdaj se bomo počasi preoblekali in začeli, da Tomaža naučimo, kako se naredi bike burger. Tako. Super. Vmes bomo imeli pa veliko časa za vse zgodbe, ki so povezane s tem bike burgerjem. No, No, odlično. super, komaj čakam. No. Evo, dobil sem firtop, kapco in zdaj bomo pa počasi začeli, ne. Upam, da ne boš preveč hud šef, da me ne boš preveč nadiral. Mi smo že kar nekaj kuharjev tle naučili delati, tako da mislim, da tvoje sposobnosti se ne bojim, da ne bi danes naredili enega vrhunskega bike burgerja. Kakšen pa je bike burger? Uporablja se 100% govedina Ja. z določenimi začimbami in pa z omako, v katero damo 16 začimb. In to je, boste videli, že po slikah bo lepo, sem prepričan. Pokazali bomo pa še, demonstrirali bomo našo kraljico žara, ki jo bova spotoma naredila. Govorim pa o 500 gramski pleskavici, ki bo šla na žar in jo vrtimo z loparjem za pice. Kdo bo to 500 gramsko pojedel? Imamo že odzorni, čakajo tvoji gostje, tako da se ne bojim, da jo ne bi. No, saj sem tudi jaz tle, tako da za te stvari no. sem dober. Kar pa ostane, pa jaz pol. Evo, Tomaž, jaz ti predlagam, da štartava. Ja. Zdaj, za res dober burger rabimo najboljše sestavine. Mi uporabljamo goveji pleče, ki je čist meso. Dodamo pa 10% goveje maščobe, zato da mi veže meso skupaj. Da sploh lahko spečemo, drugače bi delali mi gor bolognese, bi se nam zgodil na žaru. Tako da jaz ti predlagam, da ti bom pokazal, kako to gre. In boš naredil tenke šnitke. To se uporablja, mi uporabljamo najlepše kose. Nikoli ne kupujemo maso pri mesarjih. Kje pa kupujete? Meso kupim pri mesarju, ampak mase ne kupujemo. Aha, mase. Jaz hočem videti, kaj gre v mašino, zato da vem, kaj pol gost dobi. Tako. Zdaj to še narežemo na pol. In zdaj bom jaz tebi dal to. Izvoli, si sprašal delati. Sej nis. Da ti sam pomagam, zakaj? Zato, da pripraviš, da leti, ne da ga bašiš. Razumem. Se nekaj ful hititi ni treba, ne? Ja, če ćemo do večera fertik biti. Ne, vidim, da imaš, ti že v kuhinji bil, vidim. Ja, no, ne glih velik, ampak lej sem pa multipraktik, jaz znam vse. Mislim, vse se da naučiti. Če si pa med vikendi bolj frej, pa vidim, da ti si potencial za v našo kuhinjo. Sem. Ja? Ok. Tebi bi pa lahko z lahkoto uporabili.
No, to sem pozabil povedati. Ta meso je govedna, to je pleče. Ja. To je pa teletna. Ja. To je naša skrivnost dobrega burgerja. Da je mešana z govejem in telečjim mesom. No, to je zdaj meso, zdaj imamo pa tle približno 10% maščobe, ki jo bomo zmleli na koncu pod majčkeno drugače meso. Zdaj pa tudi to narežemo. To je tudi goveja maščoba, tako da je 100% goveji izdelek. Glavno sestavino pripravljeno. Zdaj gre pa to na mešanje. Zdaj boš pa lepo samo polagal noter in tle od zunaj bo lepo padel ven in potem gre pa to naprej v pripravo. Zdaj ga pa kar tle zalaufaš in tle. Evo, Tomaž, zdaj pa tako, snemamo. Zdaj imamo prvovrstno meso in pa 10% maščobe zmlete. Zdaj, naša posebnost naših burgerjev je, da v to ne dodajamo nič. Ne popra, ne soli, nobene stvari. To je zelo podoben naš burger, kot bi v bistvu biftek delal. S tem, da ga z maščobo dopolnimo zato, da ga sploh drži skupaj, da ga lahko spečemo. Tako da ti boš zdaj to zmešal, na vago dajal po 150 gramov in delal lepo kugelce. Kugelce. Ja, ko bojo kugelce narejene, bojo šla pa na model. Če z model spustimo, potem grejo pa za pripravljeno za peč. Šele takrat jih solimo. Tako. Se pravi, to zdaj mešam, zdaj ti to zmešaš, ker testo, da je čim bolj enak zmešan, da ni nekje preveč maščobe oziroma da je lepo zmešan. In začneš kar delati kugelce, odložiš na vago, 150 gramov je pri nas normativ in to je to. Zato je že v redu. Ampak že za kamero, da imamo lepe. Vse 5 gramov gor dol. No, ta bo pa 500 gramska. Zdaj bojo pa ženitne ponudbe kar dežvale. Misliš, da bo, da? Siguran. Zdaj moramo dati pa to v modelčke. Zdaj, za danes sem pripravil, ker imamo toliko malo tega ročnega, drugače imamo večjega, hitrejšega in tako naprej. In zdaj ga zelo enostavno zabijaš not, da je čim lepši, da izgleda takole, lepo, in je narejen. Je pa zložiš takole noter, mogoče ker sva lihkar zmlela meso, je včasih ga malo težko obdelovati, fajn je, če on odstoji ene 3-4 ure. Pol je to veliko lepše. Zelo lep, odlično. Evo ga, bravo. Zdaj pa še to posolimo. Zdaj bova pa pekla na rdeče. Kaj to pomeni? To pomeni, da ker je toliko kvalitetna zadeva mesa, da se ga je na rdeče. Govedno se peče. Se pravi, da ni čist pečeno. Ne, da je noter roza.
Aha. Takrat prije govedina do pravega okusa, do pravega izraza. Če pečemo mešanico iz svinjino, se to prepeče. Govedina pa ne. In najboljši burgerji na svetu, ki so narejeni tako. Zdaj, mi ga pečemo običajno na roza, razen če stranka reče pečenega čez. Ja. Lahko tudi enega čez pečenega naredimo, da boste videli to razliko. No, mogoče. Da boste videli, zakaj ga mi tako delamo. Zdaj bova šla pa midva, tole zdaj odleži, midva bova šla pa prav džar. Okay. To pomeni. No, tako, zdaj bova pa midva, za dober burger moraš imeti tudi dober žar. Ni vsak žar dober. Mi delamo na žaljavcih, žar mora biti vroč, spucan in namazan z lojem. Loj damo, ga premažemo zato, da se nam ne prime. In zdaj boš vzel krtačo, ga potegnil sem. Ne ga prijemati, ker je vroč. Potegneš ga sem, se ti zavrti. Ne, iz krtačo. Tako, zdaj ga pa tle očistiš v eno smer. Še malo popravil. Okay. Zdaj ga bom pa jaz namazal, da se naušti v peku. Najboljša varianta za to, da naredi en sloj gor in se ne prime več. Zdaj jih boš pa pekel. Lepo jih zlagaš enega do drugega gor, da se ti ne podrejo. Pa kar malo hitreje, da se ti ne bo že ta spekel, ki boš pa ta zadnji. Jaz mislim, da jih imaš že dosti na žaru, zdaj pa v enega narediš tukanco. V enega. Je to ta? Lahko, da boš videl, ampak to zato, da bova vedela, kdaj je narejen. To je zato dela. Vrhunsko ti gre, Tomaž. Krasne. Devet jih nareš, Tomaž. 9 mesov imaš že gor. Imaš za rezervo v rok. Zemljo pa delaš. In ga samo greš pod njega in ga nežno, da se ti ne... Tega, in je krasen. In je krasen. Samo pod njega greš lepo nežno, prijel se ni, smo poskrbeli za to, ga primaš in ga samo prevališ. Me malo skrbi, če Nič hudega, sej, pa še nekaj v smeri štangic deli, iz lopatkov. Da se ti ne zatakne, če greš kontra. Takole, ja. To so pa take pol drobne finte, ki se jih naučiš. Evo, bravo. Sem ga zjebal. Odlično, nič hudega. Enega pa pust, enega pa pust, da bo naredil čez ga. Malo vroče. To je pa zaradi temperature. Ja, sem ga zjebal. Nič hudega, lej. Ga bomo že zrihtali. To je pa zdaj vrhunski sir, ki se bo lepo stopil na žaru. Zdaj moramo kar hitro delati, če češ, da bo gost dobil topel burger. Ker moramo vmes še krompir narediti, kar minutko. Kruh popeč, da bo topel. In da se to pol sestavi. Še solato pripravim, paradajz in to je to. Zdaj že jemljem dole. Jaz že jih pobral dole. Samo dole.
Vse. Zmišljam kvali z roko to paniro, ker to je vroče, kar pri nocih. Tako, zdaj si pa lahko burgerje kar pripraviš tam, kjer boš sestavljal, jih odneseš, ker pol kruh je, boš imel skuhan del. Tako, zdaj bova pa šla, zdaj imamo pa te krožnike in greva. Vzameš kruh, bomo dali takole posebej. Tale je najbolj pečen, se mi zdi. Oziroma dava, čakaj. To je kaj za ena zadeva? To je pa skrivnostna omakca s 14 začimbami, ki jo pa ne povemo kar vsakmu. Ok, razumem. Takole, ki imamo za predbodeče, to. Takole, bravo. Ga zapreš. Cak. In če imamo krompirček, še krompirček zraven. Kar deva sestavljati naprej. Kar. Ja, zato si pa prišel v profi kuhno, da se ne pozabi. Tako, gremo, 2 predajska, 3, kukar vidiš, da takole, evo, in ga zapreš. Cak, hop, in ga zapakiraš iz temo in se zapre. In greva naprej. Čakaj na klinček. Midva pa šibava. Odlično te je to imaš, odlično. A ta ti je tudi padel. Sorry. Deva reči takole, da nam nov žlic zmanjka, jo odložiš sem. Evo, Tomaž, to je pa zdaj, če si zadovoljen s takim krožnikom, Jaz bi bil. jih damo ven, Ja. če ne, ponovimo vajo. Ja, jaz sem zadovoljen. Glavni kuhar mora biti zadovoljen s krožnikom, ki ga da ven. Ja, pa gosti. Ampak gostje bomo pol ocenjevali. Ja. A si zato, da gre ven? Ja. V redu, meni je tudi všeč. Vem pa, da bo dober. Takole, zdaj mi postrežemo naš domač burger našim gostom s krompirčkom. Dobro, tle smo dali na krožniku, ampak to je to. In zdaj bi ga rad še prezentiral, da ga prerežemo. Da vzamem nož. In bomo dali še enega tegale, da bo stali skupaj. No, in to je ta narozenarjem. Super. In ta je zdaj takoj za uporabo. Odlično. Tole mora biti res dobro. Hiter delaš, Tomaž, kelnerji ne nosijo to hiter, le koliko si naredil, to bo brzlo. Halo, kje so? Jaz sem tako navajen, hiter. Ja vem, sam to ti moraš slediti, če so kelnerji počasni, moraš pa ti bolj počasni. 100-gramska pleskavica, kraljica žara ji rečemo, in to je prodajni hit bil leta 2021. Ko sem to pekel, smo naredili en hec, posneli in film si je pogledal na Facebooku milijon ljudi. Tako da ne bom rekel, da so čisto vsi prišli probat, bilo jih je pa veliko. Odlično je. Perfektno je ratala. Glede na to, da je 100% goveja, je
Tole bo vrhunsko. Takole se pa pol malo pohecamo včasih. Evo. 500 gramska, to bo eden težko stisnil. Dva pa, če še kaj zraven, je pa to vrhunsko in pa, gledajte, 100% govedina, videli ste, s česa to mešamo in zato je prodajna uspešnica. Zdaj pa vabim, ker smo končali, da jo mi sesujemo. Ja, bomo. Ja. To pa ne bo problem. No, zdaj, ker čakamo mi Tomaža, smo prinesli na mizo, da bomo servisirali gostu, ko bomo danes mi. Tomaž pa verjetno pomiva kuhinjo, ker vsak vajenec v kuhinji, prva naloga, ki je, da pospravi kuhinjo. In ker ga nisem prepričan, da jo dela dol pomiva. Tole je vrhunsko, škoda, če si pomival kuhinjo toliko časa, da bo že mrzlo. Ja, lej, bom zdaj nadoknadil, tako da brez skrbi. Ja. Izdelek je za pogled vrhunski. Jaz te vabim, da se presedeš. Jaz sem eno pivo naročil. Jaz pa Coca-Cola. V redu, pa da tole sprobamo, kva smo spekli. Fante, kako ste zadovoljni z mojo pleskavi oziroma hamburgerjem? Odlično, super, evo, še uživamo. Na veseli. Kaj praviš, ti Tjaša se sam sladko smeješ? Meni je ful dobro, tako da lej, upam, da si dosti spekel. Vidim. Tomaž je potencial za kuhinjo. Tako da... Ne moh meni pride v Ajonsko. A ja? No evo. Mestno uči sam, se moram najaviti malo prej. Naše druženje v ekoresortu je končano. Če mene vprašate, smo se super imeli, tako da upam, da kaj tacga kdaj še ponovimo. Res super družba, super smo jeli, pa tudi ambient je super. Tako da, lejte, sonček lepo sije. Tle je res fantastično, lejte, račke. Tistle tamle, ena je po mojem gost, lejte, kako so lepe. Sej vam ne bomo nič naredili, ja, lušni ste, lušni. Tako da, če vam bil ta moj video všeč, se naročite na moj kanal, kliknete sam ti srdeč gumb, kjer piše naročite se, pa zvonček, to pomeni, da boste sam občasno videli kakšen moj video, več kakor bi ga sicer.